spodnjim primerom bomo prikazali, kako v priročnem meniju dostopati do varnice za sistem za pomoč pri parkiranju v obliki videoposnetka. V glavnem meniju izberite domeno vozilo in na to gumb Sistemi za pomoč pri parkiranju izberite priročni meni. Izberite možnost več o tem, če si želite ogledati uporabo funkcije sistema za pomoč pri parkiranju. Push the button to activate Easy Park Assist. Select one side.